Kdo si rekel, da je naredil načrte za to sosesko? Ja, tole je bil en velik projekt uporabe umetne inteligence v urbanizmu. Celotno to sosesko in vse, kar vidiš, je načrtovala umetna inteligenca. Soseska je načrtovana po parametrih ultimativne učinkovitosti in največjega možnega obdobja. Pa si prepričan v to, ker jaz vidim kar nekih stvari, ki jih ne bi opisala kot učinkovite in udobne. Glej, na primer tole. Kanalizacija je speljana tako, da teče med stanovanjskimi hišami. Ja, kje pa je tukaj problem? Speljana je bo vršil kot potok. In potem še to, poglej, kje so ceste? Pa jaz ne vidim nobenega problema s cestam. Jaz seveda ni problema, ker jih sploh ni. Niti vpadnice, niti stranske poti, niti peš poti ni videti. Pa dobro, to so vse neke manjše malenkosti. Ja, ampak potem imamo pa tukaj drugi ekstrem. Do vsake hiše je speljan 100 megavatni električni vod in en petabajtni priključek za internet. Medtem ko hiše sploh nimajo okn pa vrat. Pa dobro, vse okna in vrata bomo že ogradili. Ne, nismo se razumeli. Jaz govorim, da so hiše sprojektirane tako, da sploh nimajo lukenj za okna in vrata. No ja, mogoče v nekaterih detajlih je ta soseska malo specifična, ampak zagotavljam vam, da je algoritem umetne inteligence to načrtoval z namenom največje možne udobnosti in učinkovitosti. Udobnosti? Pa kako si predstavljate, da bodo ljudje udobno živeli pod takšnimi pogoji? Ljudje, pa kakšni ljudje, umetna inteligenca je to sosesko načrtovala za svoje udobje.